Živijo punce, kako vam je ime? Jaz sem Neža. Jaz sem Zoja. Neža in Zoja. Starost? 12. 9 in 12. Ja. Koliko sošolk in sošolcev v vajinem razredu že ima telefon? 2. V tvojem 2? Danes imajo pa skoraj vsi. Skoraj vsi. Koliko jih recimo še nima? 3. 3. Kaj je bilo v šoli enkrat? Enkrat je kaj? Pa si je Martin naštimo, da mu zvoni ena divja glasba. Če ga kdo kliče, pa naštimo si je ful na glas. Ja. In si je pozabil izklopiti telefon in je bilo tako pouk. In tako kliče mamica. Pa tako učiteljica. Kdo je to? Kdo ima telefon? Mama ti doče. A ga je kaj vkregala učiteljica? Ja. A ti kaj Neža veš, a je kaj obstaja kakšen bonton, kar se tiče telefona, pa to? Kaj ja, se smije, kaj pa ne? V šoli je tako, da če komu zvoni telefona, ne, ga učitelj vzame in ga da ravnateljci. Ja. In ga morajo starši prizatiskati. Zakazan. Ja. Mhm. Koliko časa pa že imaš ti svojega? Ja, jaz sem prvega dobila v 3. razredu. Pa si ga kaj, si imela prav telefonsko številko? Ja, pa zdaj je to že en 5. telefon. Ja, kaj ga imaš? Ja. Poslušaj, koga pa si recimo takrat tisto v 3. razredu, ne? Koga si pa recimo klicala? Takrat v bistvu bolj samo mami ali pa očja. Koliko imaš ljudi v imeniku, me zanima? Koliko imaš prijateljev v imeniku, prijateljc? Ne vem, zdaj, kaj imam bolj nov telefon, jih imam še bolj malo, drugače pa okoli 50. Kako si pa ti zadovoljna s tem ta zadnjim, s tem to, ki se mu menjajo v hiši, pa to? Zadovoljna? Ja, meni je to ful všeč, pa v telefon je ful red zrte, ker se skozi obnavlja in je vedno boljši, a ne, pa ful je zmogljiv. A ja, misliš, ko ga preklopaš na računalnik, pa ja. Lahko daš gor nove programe, pa to? Ja. Povej mi tvoje vtisi, kako je, kako se obnese? Dobar je, pa veliko pa velik zna. Velik zna? Pa je bolj pameten kot jaz. Bolj pameten je kot ti? Ja. Kako to misliš? Več ve? Ja. Zračunat zna več, recimo. Ja. Kaj pa imaš naložen? Kakšne, kjere igrce svetuješ, ja, recimo? Ja, imam Angry Birds, potem imam smrtce. Jaz sem videla, kaj ima Neža. Potem imam pa tisto, ko se lupčkajo. Ja. Kaj pa je to? Kako? Kaj se? En fant pa ženska, bota se pošvat takrat, ko noben ne gleda in če jo kdo vidi, zgubiš. A res? A to je ena igra. Kako se imenuje ta igra? Ne vem. Ne veš, daj pokažte mi jo. Priključite polnilec, je rekel. A. No. Office lover. Office lover? Ja. Kakšen telefon bi vidve imele, če bi imele ful denarja, da bi imela milijon evrov, pa lahko kupaš kakšen koli telefon, kakšen ga bi hotel imeti? Jaz bi imela iPhone. iPhone? Ti? Jaz bi imela vse telefone na svetu. Odlična ideja. Pa tudi tega je zraven. Kakšne telefone imajo pa drugi sošolci, kakšne različne? Ja, v bistvu mislim, večina jih ima bolj slabših na tipke ali pa tako. Drugač pa ene par tako, okoli 5 ima pa tako zelo dobre telefone. Zelo dobro. Eni imajo iPhone. Dva ima sta iPhone tudi. Ja. Drugač imajo pa večina Samsunga, ja, na dotik. Pa si med sabo tudi kaj pokažete. Ti recimo, če ti dam iPhone v roke, ga boš znala obrniti, ja. Ne? Ne bo problema. Hvala lepa, punci. Dio. Ja. Adio.